Dovolj mi je tega. Vsega mi je dovolj 300 mjavov. Cele ure čakam po miši luknji, pa mi spak miš vide pri drugem izhodu. Jaz pa seveda lačna. Potem hočem ujeti vrabca, pa se mi umakne na najdaljšo vejo. Potem se seveda tista veja pod mano zlomi, vrabec otvoči. Jaz pa seveda lačna. Sreča psa. Že to je zadosti zupano. Mjuta mi pravi, jaz pa njemu. Poberi se, s tabo se sploh ne pogovarja. Mjuta, kako pa govoriš? Kaj sem ti storila, da se nočeš pogovarjati z mano? Ne, to ni bilo namenjeno tebi. Tako sem rekla psu, veš? Kje pa vidiš kakšnega psa? Ali se ti blede? Blede seveda, zdaj ga ni. Ampak prejle je bil tukaj in sem mu rekla, ne se... Ne razumem. In potem? Kaj potem? Da ne se pobere in konec. Pa pas se je pobral? Ni se pobral pas pasi. Rekel mi je, zakopal se velik kos salame, pa ti ne povem kje. Salama. Če pa že nimam salame in mučim me lahko daj, za Bogo si jo pomagaj in vidi se sam. Nimava niti salame, pa nimava kočka mesa. Žalom, Jan. Na psa sva prišla, kako se reče, in tu je za mačke najbolj res najhujše. Kam nekaj je zakopal? Salamo. Seveda, o čem drugem pa govoriva. Kaj misliš, kam je skril? Kaj jaz vem? Kaj šel je? Jaz pa seveda lačna. Mačke živimo, pase življenje, psom je pa dobro, pomisli. Ampak veš, tudi nekaterim mačkam se ne godi slabo. Mislim na, kako bi rekla, hišne mačke. Hišne mačke! Groza! Hišni maček pa že ne bi hotel biti. Rajši sem lačen. Ampak vsak dan dobijo mleko in še kaj. Prosim te, Mjuta, nehaj, slabo mi bo. Poglej, kos. Verjetno. Čisto zares, Mjan. Odkar ne jem več ptičjega mesa, se počuti veliko bolje. Sicer mi pa tudi ne diši več. Kaj? Da tebi ne diši ptiče? To sem rekla zaradi kosa ti trap.
Že razumem. Dim juta, jaz tudi ne jem več ptičjega mesa. Sploh ne. Nikoli več ne bom jedel ptičev. Pravzaprav pomislim, Jan, so ptiči revčki ali ne? Seveda so revčki. Ubogi ptički. Posebno kozi. Njihovo meso je pa sploh čisto neužitno. Pa tako lepo pojejo. Čudovito pojejo. Najlepše od vseh. Ah, Mjuta, ali ne bi bilo lepo, če bi zdajle zapel kakšen kos? Joj, kako bi bilo lepo. Čisto zaljubljene sem v kosovo petje. Ampak žal, kosov skoraj ni več. Udobne mačke so jih polovile. Kako morajo biti? Tako! Žalčne! Včasih me je res sram, da sem tudi sam maček. Mene je tudi sram. Ubogi kosi. Poglej, kos. Kos, neverjetno, kako je lep. In kako čudovit glas ima. Tolstje, kaj praviš? Obvlade se vendar. O Bože, kako je suh! Same koščice so ga. Kako da tako drobnem telescu tako zveneč glas. Škoda, da tako slabo slišim. Joj, če bi kosek hotel priti malo bliže in še enkrat zapeti. Ja, če bi hotel, če bi prišel. Bliže, kaj? Do vajnih lačnih kopcev, kaj? Mrh in bači zverini hinavski. Mislite, da bom verjel vajnim mjavkarjem, ha? Ja, kos, pa se naju vanda ne bojite. Mjan, kos misli, da se tako kot tiste strašne kavoločne mačke, ki žvo uboge ptičke. Ali ni to strašno? Nisva taka, dragi kos. Že dolgo ne jeva ptičev. Že dolgo ne jeva ptičev? Seveda, ker že dolgo nista nobenega ujela. Sej vaju poznam. V repu mi manjka pero od takrat, ko sem ti Mjuta lovila po dvorišču. In ti, Jan, ti se me zgrabil v spanju. Toliko, da me nisi zadavil. Vse mačke ste enake, zverine, hinavke, potuhnenke. Seveda, kosovo pete vaju zanima. Sej se poznamo. Skoči! Drži ga! Drži! Šel je? Če bi imele mačke peruti, ampak si slišal, da jih nimate. Jaz pa seveda, lačna. Kako da jaz nisem? Ti si kriv, ti si ga prestrašil. Jaz bi ga že zdaj imel, ti si ga polomila. Solice pojdi. Ti pa tudi. Taka prijateljica pa. Taka prijateljica pa pasi. Rep, Da te ni sram. zakaj neki tebe ne bo sram? Zgini, drugače ti opraskam nož. Jaz ti pa vridem, baka ti pa punim tam. Razdajam te. Zgini, vse to si ti polomim. Tiho ti, kokoš! Mira se prepirava in hočeva imeti mir! Ne bi rekla, da hočete imeti mir, če se pa prepirata. Ali je to lepo? Mar bi bila prijazna drug s drugim.
Poglejta mene. Tiho ti, kokoš! Tebe ni nihče nič vprašal, kar zgubi se! Ježeš, saj ni treba tako vreščati, saj že grem. Slišiš, Mjuta, še kokoš pravi, da vreščiš. Ti vreščiš, ne jaz. Au! Ker se me bojim. Kaj? Bojim? Taka male sestradanega mačega mladiča. Ti sam si še bolj sestrada kot jaz. Sestradana sta, kaj takega. Ti kokoš, ali ne bi šla po svojih kokošjih potih? Saj že grem, pa še kako rada. Grem k teti Barbari in se bom potožila, ona pa mi bo dala jesti, že grem. Hej, kokoš! Počakaj malo. Kdo je to teta Barbara? Teta Barbara je teta Barbara in mi daje jesti. Jaz pa je zato kokodaka mi nesem jajca. Adio. Kokoš, počakaj malo. Ali te lahko nekaj vprašam? No, vprašaj. Če bi tudi jaz nesla jajca, ali bi teta Barbara tudi meni dala jesti? Najbolj že. Ampak ti ne znaš nesti jajc. Lahko se naučim. Ne verjamem, saj še kokodaka ti ne znaš. Tiho ti, lahko se naučim. Kako se pa to dela? Takole. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Miau, miau, miau. Ne, poglej takole. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Miau, miau, miau. Vidiš, ne znaš. No, poglej. Najprej odpreš kljun. Saj nimam kljuna. Ajo, saj res? No, potem pa ne bo nič. Ti, kokoš, povej mi nekaj. No, kaj vprašaj? Jaz veliko vem. Ali so vse kokoši tako neumne, ali samo ti? Nisem neumna! Saj sem samo vprašala, ne? Samo vprašala je, kaj se pa razburjaš. Nisem neumna! Če ne bi bila neumna, bi opazila, da se Mjuta naučuje iz tebe. Zdaj bo pa za nalašč šla in me ne bo nazaj. Dobro si jo. Maram kokoši. Tale teta Barbara me zanima. Da ne misliš postati hišna mačka tete Barbare? Veš, lačna sem, Jan. Kako da jaz nisem. Pojdiva v službo tisti teti Barbari. Mjuta, sram naj te bo. Saj samo za nekaj časa. Dokler se ne najeva, potem pa pobegneva. Ti, jaz ne grem. V službo kako kokoš. Ti, jaz pa grem, ne prenesem več lakote. Kaj pa če le kaj ukradeva in sploh, kaj pa če tista teta Barbara ne mara mačk? Mogoče jih pa mara, poskusiti je treba. Rajši ne. Rajši ja, že grem. Pa pojdi no. Kaj si že hotela reči? Saj je vseeno. Grem. Pa veliko sreče, Mjuta. Tebi tudi, adio. Adio. Psa imam kokoško tudi, mačke pa nomene, miši rajajo po miši, vse razposajene, vse dobro služati, sveto je vesel, kokoški jajca nesem, ale mi vse prav. Ali nisi nekaj pela o mački? Glej jo, mucko! Odkot pa ti? Menda si ti tista teta Barbara, ki da jesti, če kdo kokodake in nese jajca. Kje si pa to zvedela? Tista tvoja trapasta kokoš mi je povedala. Ona je pri tebi v službi, ne?
Jaz bi tudi rada službo, teta Barbara, ker jaz sem lačna. Čakaj, Mucka, prenesem ti mleka, lačna ne smeš biti. Na, Muca, pi. Ni bilo slabo, teta Barbara. Ali moram zdaj zakokodakati ali znesti jajce? Oh, ne, niti kokodakati ni treba, niti nesti jajc. Samo, če se bodo miši v shrambi preveč namnožile, boš morala kakšno ujeti. Samo to? Nič drugega? Samo to. Teta Barbara, ali te lahko nekaj vprašam? No? Ali imaš mogoče košček salame? Najbrž se bo našel košček. Saj sem še danes dopoldne dala precejšen kos psu. Vau! Kaj? Psa imaš? Saj to je grozno. To ni nič grozno. Če boš psa pustila pri miru, bo tudi on tebe in bo vse v redu in prav. Ne bom ga pustila pri miru. Kaj si rekla? Oh, nič takega, teta Barbara. Kaj sem že hotela reči? Kako je že ime tistemu tvojemu psu? Oh, čisto pasje ime ima. Vau ga kličemo. Vau? Saj to je prav tisti zopani pas, ki me je dražil salamo. Najbolj zopan pas na svetu. Ne, teta Barbara, ne bo pri tebi. No, pa ne, kako veš. Razen, če zapodiš Vau od hiše. Še na misel mi ne pride. Vau je pri hiši že 10 let in sva najboljša prijatelja. Pa še hišo mi čuva. Se bi lahko jaz čuvala hišo, teta Barbara? Muca, nobenih neumnosti. Vau ostane pri hiši, če ti je prav ali ne. Si me klicala, teta Barbara? Vau, poznaš tole Mucko? Če jo poznam, seveda jo. Potepinska mačka je. Nič več ni potepinska. Zdaj je to naša mačka. Najbolje bo, če bosta prijatelja, se ti ne zdi? Nak, to se mi še malo ne zdi. Nehaj ta že! Vau, sram te bodi. Njuta tebe pa tudi. Mene ni nič sram. Mene tudi skoraj nič. Mačke so slaba družba za pse. Psi pa še slabša za mačke. Nehaj ta že! Vau. Zate hranim veliko kost. Bodi dober z Njuto, pa jo dobiš. Lepa, velika kost, Vau. Rajše spod Njuto. Njuto bom obdržala. No, kako je? Ne vem. Praviš, da je kost velika? Lepa, velika kost, Vau. Prav, če bo mačka dala mir. Seveda bo. Njuta, si slišala? Vau bo dobil kost, jaz pa nič. Seveda boš dobila tudi ti nekaj. Imaš rada ribe? Teta Barbara, za ribe naredim karkoli. Za ribe se dam ubiti, za ribe se dam popolniti brke. Lastni rej bi dala za ribe 300 mjavov. Ali res dobim ribo, če ne bom dražila Vaua? Dobila boš veliko mastno ribo. Tukaj je moja tačka, Vau. Tukaj je moja, jaz držim besedo. Seveda, če ne bo ona začela. Ne bom, no. Teta Barbara, ali te lahko nekaj vprašam? No? Če bom tudi kokoš pustila pri miru, ali zato dobim še pol ribe po Vau? Teta Barbara, to pa ni prav. Če Njuta dobi pol ribe za kokoš, moram tudi jaz dobiti pol. Nobenih nagrad več. Ukazujem vama, da pustite oboko kokoš popolnoma pri miru in sta z njo prijazna. Konec, nobenih ugovorov. Teta Barbara! Ti, ali te lahko nekaj vprašam? Kaj pa hočeš? Kaj tako me zanima? Kaj tako? Tisti košček salame, ki si ga zakopal. Tisto je moja salama in amen. Nimaš kaj spraševati. Že prav sitnova. Kako ga drep imaš pravzaprav? Čisto razkuzman. Pustimo rep pri miru, če ne... Pa če bi bil samo razkuzman, pa je umazan. Ali boš tiho? Leti se ga držijo in oskum je tudi. Ni oskum, še malo ne. Kaj? Prepirata se. Kje pa, teta Barbara? To je bila samo taka igra.
Malo sva se poizkusila, kdo ima močnejši glas, pa je seveda Vav zmagal. Seveda, Vav je večji in močnejši in ima tudi močnejši glas. Ne, Vav? Lepo čakaj, Baraba mača. Oh, nič hudega ni bilo, teta Barbara. Vse je v redu. Kokoška vama želi lahko noč. Alo, v hišo k večerji. Kaj se pa dereš, ti kokoš? Pusti me no pri miru, prav treba te je bilo. Kaj se dereš, sem te vprašala? Ne derem se, ampak pojem. To je moja dolžnost in tako je pravilno. In tudi zato pojem, ker sem ponosna, da veš. Ponosno, 300 mjavov. Ponosna sem, ker sem kokoš. Ponosna sem, da sem tako zgodaj vstala. Ej, temu ti pravi zgodnje vstajanje. Jaz sem že danes po noči ujela miza teto Barbaro. Med tem, ko si ti spala svoje kokošje spanje. Kokošje spanje je dobro spanje. Kokošje spanje je pravilno spanje. Spodobno spanje je to. Ponosna sem, da sem kokoš. Smešno, se niti leteti ne znaš. Ali znaš ti leteti? Ne, to je rejši molči. Še zmeraj sem rejši kokoš, kako pa mačka. Ali pa sploh veš, da jaz nisem navadna mačka? Pojdi, no pojdi, kakšna pa, če ne navadna? Jaz sem copaniška mačka. Lahko te začaram, zacopam. Lahko te spremenim v karkoli, naprimer čarva. Čarva pa spremenim v kokoš. In lahko si misliš, kaj bo potem? Nikar me ne straši, prosim. Slabe živce imam. Bau, bau, mrmja. Jaz sem mači bau. Joj, če me razjeziš. Koj se v čova spremeniš? Ali še kaj hujšega, gnusnega, ogavnega. Jaz sem copanica, prva mačka sveta. Nehaj, mene je strah. Saj je prav, da te je. No, zdaj se veš, kdo sem. Ježiš, le kaj je pičilo teto Barbaro, da te je sprejela? Takole pomirno smo živeli. Ej, kaj boš? Zdaj sem tukaj, pa konec. A zdaj boš pa cofala? No, ti kokoš, le mirno kri. Tukaj sem zato, da bi ti pomagala. Pomagala? Ti kokoš, ali si nikoli nisi zaželela, da bi letela visoko pod oblaki? Ježiš, saj bi se mi zvrtelo. Samo malo boš morala vežbati. Ves dan bi morala mahati s perutmicami gor in dol, jutro bi pa že lahko letela, če se bi ti zahotelo. Vežbati? Ves dan? Kaj pa je to takega? Pravzaprav bi rada vsaj enkrat poletela na cerkveni zvonik. Kar začni mahati s perutmi. Ampak do večera moraš mahati, da veš, niti za hip ne smeš prenehati. To bo pa težko. No, začni že. Ali takole? Natanko tako. Zdaj pa moram iti, imam še druge opravke. Kokoška, kaj pa je to? Jutranja telovadba? O, vav, dobro jutro. Moram, veš. Kaj moraš? Ali takole mahati s perutnicami? Ja, učim se letati. Letati se učiš? Si znorela. Se nisi vrabec. Jutro pa poletela na cerkveni zvonik.
in zakokodakala bom in mi bodo vse druge kokoši nevoščljive. Draga moja kokoša, ali si pijana ali pa nora? Kokoši ne morejo letati tako visoko. In tole tvoje mahanje je za manj. Ni za manj. Mačka je rekla... Kakšna mačka? Mjuta, kaj je rekla? Ona je copaniška mačka in veliko bi. Je rekla, da bom jutri že lahko letela, če bom danes vežbala. Saj se mi je ko zdelo, da ima vmes krempleta mači spak. Mjuta te je prav grdo nalagala. Ali je mogoče, pa je tako resno govorila? Nočevala se iz tebe. Nočevala? Iz mene? To ni mogoče. Iz mene se ne da nočevati, jaz sem gospa. Uboga putka si, nič drugega. Ježiš, pozabila sem znesti jajce. Čisto sem pozabila. Kaj bo rekla teta Barbara? Pohiteti moram. No, še to. Dobro jutro, teta Barbara. Si dobro spala? Pozdravljen, Val. Je bilo po noči kaj novega? Po noči nič. Ampak danes zjutraj, ko sem vstal... Teta Barbara, ujela sem ti miz za zajtrk. Niš si ujela. Se pravi, da si že zajtrkovala. Oh, ne, nisem taka. Tebi sem jo prinesla, kaj pa jejo? Ampak Mjuta, jaz vendar ne jem miši. Ne ješ miši? Zakaj si mi pa potem naročila, naj jih lovim? Muca, prismojena si. Miši moraš loviti zato, ker delajo škodo, ne pa zato, da bi jih jaz jedla. Jaz sem ti jo pa že dala na krožnik. Prav, teta, prav. Teta Barbara, prejle, ko sem vstal, sem zagledal našo ubogo kokoška, ko maha s perutnicami. Pa je vprašal, kaj... Teta Barbara, pojdiva tjale malo za hišo, tam je nekaj grozno zanimivega. Kaj naj to pomeni, pa je rekla, da se uči letati, ker bi jutri rada poletela... Teta Barbara, ali te lahko nekaj vprašam? Potem je rekla, da je Mjuta Teta Barbara, a ne ti zapojem pesmico? Je rekla, da je Mjuta rekla, da je copaniška... Teta Barbara, ne vihta bo, se ti ne zdi, že ga mi. Ta prekleta mačka mi vedno skače v besedo. Kakšna prekleta mačka? Mjuta ni nobena prekleta mačka, ampak moja pridna mačica. Nihče me ne mara. Potolaži se, Mjuta. Ti, Val, se pa malo lepše izražaj. Teta Barbara, pusti vendar naj povem do konca. Ta hinavska mačka je rekla... Že spet si surov. La, la, la. Znesla sem jajce, teta Barbara. Hvala, kokoška, lepo od tebe. Kako je naša kokoška pridna. Poslušaj ti, mačka, zdaj bom pa jaz govorila. Teta Barbara, danes zjutraj je prišla k meni ta mačja Marcina in me nagovorila naj ves dan maham. Kakšna mačja Marcina? Ali zdaj hočeš tudi ti biti neprijazna z Mjuto? Teta Barbara, jaz mi hotela samo malo pomagati, ker se mi je zdelo, da se nekaj preveč redi in se mi svetovala naj telovadi. No ja, no. Malo telovadbe ne moraš škodovati. Lepo se imejte. Čakaj! Čakaj, čakaj. Au! Malo se bomo pomenili od tvojih coponija. Kar dajo, Val. Dobro. Če resno misliš, da zasluži kazen, me pa kaznuj. Lepo pa ni, da se spraviš nad bolno žival, kot sem Menda ne jaz. boš trdila, da si bolna. Menda ne boš trdil, da nisem. Joj, kako se lažeš, zdrava si kot ren. Ni res, to se ti samo zdi. Imam mačjo vročino in mačjo mrtvico, vse me boli. Bolelo te še ne bo, ko te zgrabim. Čakaj, mogoče se ne laže, kaj veš? Prosim, kokoška bi bila tiho. Tebe lahko vsak potegne za kljub, mene pa ne. Mjuta, tako te bom premikasi, da boš takoj zdrava. Pusti me, da naj v miru poginem. Pa ti boš govorila o miru. Ti, ki nikomu nisi dala miru. Spravila si se nad ubogo kokoš in se nočevala iz nje. Daj si dopovedati, Val, to je bila samo šala. Taki šal te bom krepko odvadil. Jaz mi pa vse verjela. Ježiš, in kako me je prestrašila s tisto copaniško pesmico. Kokoška, nisem jaz kriva, če ne razumeš šale. Dosti je šal, zdaj ti pošten ne sprašim kožuh. Poglej, kdo tam prihaja. Saj to je Zepa. Tista, ki lovi mačke in podaja njihove kožuščke. Ježiš,
Ježiš, kakšno mrežo ima. Zdaj bo pa naša Mjuta poštena skupina. Hehe, mačkica, lesem. Joj! Na pomoč! Vav! Vav mi ne bo pomagal, kokoš pa tudi ne. Zdaj pa že popravlja mrežo. Po meni je, kaj naj zbežim? Haha, danes imam pa srečo. Takale svilena mačkica. Le nič ne bavce in ne praskaj mačkica, ti ne bo nič pomagalo. To je pa pravzaprav zelo huda kazen. Prehuda, Vav. Ježiš, Vav, vse to je grozno. Mene tudi kam raztrese, če pomislim, kaj jo čaka. Slišiš, Vav, stori že kaj. Takole, mačkica. Pripravi se na svoj konec. Zdaj pa! Pripravi se rajši na moje roke. Ljudje! Dogajo, Vav! Premlakijo! Zdaj šmoko! Takole, odslej bodo imele mačke mir. Dobro si se izkazaval, tako sem ponosna na te. Ne bo, sploh nisem pametno ravnal. Mačke bodo imele mir, mi pa pred mačkami ne. Ah, daj no, Vav, verjemi meni, ki sem gospa. Pametno si ravnal in pravilno in sploh čudovito. Daj razveživa mrežo. Mjuta, si še živa? Kaj? Kako? Vav! In ti, kokoška? Vsa sem sebe od strahu. 300 mjagov, ravno me je hotel. Že dobro, rešil sem te. Zdaj pa lahko mirno še naprej oganja svoje mače vragolije. Vav, kako naj ti povem? Jaz ne bom več nikoli, hočem reči. Zdaj sem čisto zmešana od strahu, veš, ampak jaz ne bom več nikoli. Skratka, hvala ti. Že dobro, gremo domov. Tudi tebi hvala, kokoška in tako naprej. Saj veš, kaj hočem reči. In od zdaj naprej jih ne bom več uganjala. Ti, da ne bi več uganjala vragoli? Oh, Mjuta, kako se poznamo. Že čez pol ure nam bo spet kakšna zagodla. Vav, ne bodi tramast, jaz pa Mjuti verjamem. Seveda, ne prvič, ne zadnjič. Bo že videla. Ti mi boš tudi še verjel, Vav. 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 Vav, zbudi se, bova malo poklepetala. Kaj? Ko? Zakaj? Ah, ti si kos. Pozdravljen. Kaj je novega pri vas? Slišiš, nekaj sem te vprašal. Kaj praviš? Ah, ti si kos. Kakšen zaspane si, tak zbudi se, no. Ah, ti si kos. To si že 3-krat rekel. Kaj je novega, sem te vprašal. Novega nič. Se pravi novega. Novega je pa kar precej. Mačka je prišla k hiši. Kaj? Mačka? Mačka praviš, da je prišla k hiši? Slabe novice, slabe novice. Kakšna pa je? Še kar za mačko mislim. Mačka je mačka, ena slabša od druge. Naša je nas kokoško že pošteno razjezila. Potem pa je prišla roke Zepi, stopala jo je v vrečo. Imenitno živijo, tako je treba. Nič ni treba, jaz sem jo rešil. Kaj? Rešil si jo? Ali si znorel? Oh, veš, najprej se mi sploh ni smilila, ampak potem je začela kokoška tanati. O Boga, Mjuta sam in o Boga, Mjuta tja in sem šel in jo rešil. Joj, kaj slišim? Mjuta je pri vas, Mjuto si rešil. Ali ne veš, da je Mjuta najhujša izmed vseh mačk, ona pa tisti njen pajdaš Mjan? Ali ne veš, da sem jima že 2-krat komaj ušel? Ti pa si Mjuto rešil, to si zamerim, Vav. Kaj hočeš? Lačna je bila, pa te je hotela požreti.
Saj jo je tudi k teti Barbari prignala lakota. Sicer pa je po nezgodi Zepino vreča precej spremenjena. Mislim, da jo je izučilo. Nikoli ne zaupaj mački, to ti povem. Mačka je mačka. Ti Kos. Nekaj mi je prišlo na misel. Mjuta je obljubila teti Barbari, da ne bo več lovila ptičev. Kaj praviš, če bi jo midva malo preizkusila? Ja, mačka je mačka, to že vnaprej povem. Daj no, Kos, saj sva prijatelja. Pa kako naj jo preizkusiva? Ti boš čepel tule, kot da spiš. Jaz grem poklicat Mjuto. Se skrivaj splazim za njo in se skrijem. Če bo hotela planiti po tebi, je bom že jaz pravočasno zgrabil. Če te bo pa pustila pri miru, se pravi, da zna držati besedo. Si za to? Ti, jaz nimam živcev za take stvari. Daj no, Kos, name se vendar lahko zaneseš. Dobro, v redu. In če me mačka dobi, mi lahko prineseš rožic na grob. Torej drži, jaz grem poklicat Mjuto. Ja, saj bom kmalu za večno zaspal v mačjem želodcu. No, pripravljen sem. O, le zakaj sem pristal? Psi se lahko veselijo, ker se mačk ne bojijo. Mačke se nam smejijo. Kos pa bo šel. Adijo. Zakaj me je val poslal sem? O, kaj vidim? Se to je Kos. Kos, ki dremlje sredi belega dne. Se to je čudež. Imenitna priložnost. Samo skok, pa ga imam. Ampak stoj. Obljuba. Nesrečna obljuba. Pravzaprav me nihče ne vidi in nihče ne bi vedel. Kos niti čivknu ne bi. Oh, kaj ne naredim? Še najrajši bi videla, da bi prišel val in me prepodil. Gobček imam poln slin. Ali bi? Kos niti čivknu ne bi. Samo skok, pa ga imam. Tristo mjaval, rekla sem, da ne bom in zares ne bom. Tudi mača beseda nekaj velja, ne? Grem. Čakaj, Mjuta. Kaj hočeš? Kakšna taparija pa uganja z mano? Zakaj si me poslal sem kaj? Moral sem te preizkusiti, veš? Za psa je vendarle težko, da bi kar na besedo zaupal mački. 300 mjavov lahko pa ni bilo, da boš vedel. Zame pa še manj. Kako so si ti svetilo oči, ka mraz me spreleti, če se spomnim. Ti pa molči! Če bi jaz tebi tako dišala kot ti meni, bi me bil že zdavnaj popadel. Ti si pa res smešna mačka. Ti bom že dala, smešna mačka. Če ne bi bilo tete Barbare, niti perese ne bi ostalo na tebi, da boš vedel. Ampak priznaj, Kos, da je Mjuta značaj. Za mačko še kar, ampak jaz raje ostanem na najvišji veji. Zaradi mene se greš lahko solit. Teta Barbara mi bo dala salame, mleka in rib. Spričo rib, dragi Kos, se pa 3krat požvižgam na te, nikar se nišče dobiš le. Take dogodivščine so pa upodljive. Počivat grem. Mjuta, zadovoljen sem. Jaz pa prav nič. Kos mi je zbudil tek. Lačna sem. Tamle prihaja teta Barbara, mogoče pa ima kaj dobrega za naju. Saj je
Ti, Mjuta, ali si zaslužila tole pesmico? Zakaj pa vprašaš? Najprej mi povej, če ti mogoče dajem premalo mleka. Premalo? Teta Barbara, se veš, da ga komaj sproti popijem. Če imaš torej dovolj mleka, zakaj ga potem kradiš iz shrambe? Jaz? Teta Barbara, jaz žene res ne. Val, mogoče si ti. Pusti Vala. Na okenski polici so okoli lonca z mlekom jasni odtisi mačjih tačk. Ampak ne mojih. Teta Barbara, jaz pa Mjuti verjamem. To je morala biti kakšna druga potepinska mačka. Saj se jih nekaj potika tudi okoli. Seveda, na to še pomislila nisem. Če se izkaže, da si te po krivici obdolžila, dobiš za tolažbo rib, koliko jih boš mogla pojesti. Dobila bom svoje ribe, teta Barbara. Pojdimo v hišo, teta Barbara. Jaz ti bom pa povedal, kako smo preizkusili Mjuto. Mleko mi je imenitno teknilo. Kaj pa je tamle? To je bilo dobro. Kaj pa je to? Fuj, polenta, to ne ga oka sam požre. Nekdo gre. Zdaj ne si privoščim polenta z mesno omako. Prileglo se bo. Mesno omako mi je nekdo snedel. Ta je pa lepa. Teta Barbara! Nekdo je snedel mojo mesno omako, samo polenta je šel v skledi. Glej, glej. In v pesku so zopet odtisi mačjih tačk. Tisti, ki je pojedel tvojo mesno omako, je prav gotovo tudi polokal mleko v shrambi. Gotovo kakšen sestradan maček. Ampak zdaj se vemo, da Mjuta ni ničesar kriva. Seveda ne, in dobila bo svoje ribe. Vendar me prav zanima, kakšen je ta mačji tat. Veš kaj, postavi sem lonček mleka in opazuj. Nimam časa ves dan opazovati, kdo bo popil mleko. Ti ne, jaz tudi nekaj moram stražiti hišo. Že vem, kokoška bo stražila. Kokoška! Kokoška! Kokoška, delo imamo zate. Prosim, teta Barbara, name se lahko zaneseš. Teta je postavila semle lonček mleka. Ti boš pa opazovala. Če bo zagledala kakšnega tatinskega mačka, boš na ves glas zakokodakala. Si razumela ali ne ti ponovim? Ježeš, saj nisem tako neumna. Lepo je biti kokoš, Res ni lepšega, zgodaj stati, zgodaj spati, pa še takole podnevi malce zadremati. Vse tistega mačka gotovo še ne bo tako kmalu. To je pošast z lancem na mesto glave. Pomoč! Mjuta, kje tičiš? Pridi pogledat, koga smo ujeli. Pustite me, nisem udomačen! Ti muc pa nikar ne razsajaj, saj ti nič nočemo. Val me bo! Ne bote, ne. Mjuta, ujeli so me. Kaj bo zdaj? Teta Barbara, to je moj prijatelj Jan. Res,
Potem pa naj ostane pri nas. Ne! Ne dam se udomačiti! Hočem krasti, hočem se potepati, pustite me! Saj sem vedel, potepuh in tat. Vav, vsak po svoje. Jan, tole si zapomni. Tamle pod drevesom bo zate vsak dan pripravljena skleda z mlekom. Iz nje lahko kradeš, koliko ti srce poželi. No, recimo, da si bom zapomnil. Zdaj pa moram boljšo to od sicer nevarnosti, da se pustim udomačiti. Tega pa ne, tega pa nikoli. Adijo, Mjuta. Teta Barbara, ali te lahko nekaj vprašam? Seveda, Mjuta, kaj imaš za bregom? 300 mjavo, teta Barbara, ali si res pozabila na moje ribe? Nisem pozabila. Živijo, gremo jest! Živijo, gremo jest! Thank you.